Trenutno je v Sloveniji na področju znanosti in inovacij ena izmed najpomembnejših tem, s katerimi se ukvarjamo tako na ravni ministrstva, kot tudi v raziskovalni skupnosti, sprejem nove desetletne strategije raziskav in inovacij v Republiki Sloveniji in pa drugo, prenova oziroma nov sprejem sistemskega zakona o raziskavah in inovacijah. Oba strateška dokumenta, en na strateški ravni, drug na izvedbeni, bosta začrtala pot razvoja znanosti in inovacij v Republiki Sloveniji v naslednjem obdobju in prinašata precej relevantne spremembe v naš znanstveno-inovacijski prostor. Spremembe, recimo, ki se uveljavljajo, in ena, ki je sigurno ključna in bo pomembna tudi za raziskovalke, raziskovalce, za raziskovalne organizacije, za raziskovalno skupnost kot celoto, je seveda način financiranja. Podobno kot pri visokošolskih zavodih se uvaja stabilen način financiranja po različnih tako imenovanih stebrih. In mislim, da bo to v raziskovalno skupnost vneslo tudi potrebno avtonomijo in svobodo raziskovanja. Seveda, poleg tega pa še vedno ohranjajo in ostajajo konkurenčni razpisi, tako na nacionalni ravni, kot seveda tudi na evropski ravni. Med prihodnimi temami dodatno je sigurno relevanten tudi sprejem prenovljene strategije pametne specializacije, ki ga izvaja služba vlade za razvoj in kohezijsko politiko, seveda v sodelovanju z Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport ter Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo. Nova strategija pametne specializacije bo gradila že na obstoječih temah, na tako imenovanih SRIP-ih, ki so bili, oziroma na strateških razvojnih inovacijskih partnerstvih, ki so bili vzpostavljeni med leti 2014 in 2020, in bo tudi na vsebinski ravni začrtala prioritete za črpanje kohezijskih sredstev in pa za nacionalno financiranje. Mislim, da je to tudi tema, ki jo najlažje povežemo z prioritetami v okviru alpskega območja. V končni fazi je to tudi ena izmed, mislim, da glavnih rezultatov, pričakovanih rezultatov projekta ARING. Namreč želi iz nacionalnih praks, nacionalnih izkušenj zgraditi neko skupno vizijo strateških usmeritev v okviru alpskega območja, kar bo tudi upravičencem iz Slovenije omogočalo lažjo prijavo na prihodnje razpise in bolj osredotočeno izvajanje aktivnosti na področju znanosti in inovacij. Sodelovanje Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport v projektu ARING je ključne vloge, pa ne zgolj za ministrstvo kot posamezno institucijo, ampak tudi zato, ker je ministrstvo član tako imenovane strateške skupine na ravni alpskega območja in v projektu zastopa celotno članstvo te strateške skupine. In naj bi usmerjal delo na projektu ravno v smer, da bi rezultati bili uporabljeni oziroma uporabni v smeri določitve skupnih prihodnih razvojnih prioritet. Zato je tudi za nas kot institucijo to pač pomemben del našega nacionalnega dela in tudi pač mednarodnega sodelovanja. Tudi z vidika izkušenj spoznavanja prioritet drugih regij in območij, ki sodelujejo v projektu, gre za pač pomembno novost. V končni fazi tudi projektni partnerji, ki so nam geografsko zelo blizu, so nekateri bili do zdaj precej nepoznani, tako da spoznavamo nove vsebine in prakse naših partnerjev, ki so nam bile do sedaj nepoznani.
Kot ministrstvo primarno največ sodelujemo torej z nacionalnimi institucijami, ki so pristojne za področje bodi si izobraževanja športa ali na področju znanosti in inovacij, kjer je pač ključna tema, o kateri govori tudi projekt A-Ring. Posredno preko objave recimo bilateralnih razpisov in sodelovanja v bilateralnih razpisih sodelujemo tudi z drugimi raziskovalnimi institucijami. Kot rečeno pa so tudi projekti, kot je A-Ring, vedno priložnost tudi za ministrstvo, da spozna nove institucionalne partnerje, raziskovalne partnerje in posamezne raziskovalce. Zato je pač sodelovanje v tovrstnih projektnih vedno razumljeno kot dodana vrednost tudi za delo na ministrstvu. Proces sprejemanja strategije pametne specializacije v letu 2014 je bil voden dvosmerno. Po eni strani so bile določene nekatere prioritete od zgoraj navzdol, po drugi strani pa se je vodil kar intenziven proces določanja prioritet od spodaj navzgor, kjer je bil uporabljen tako imenovan pristop podjetniškega odkrivanja, kjer so imeli možnost sodelovati različni partnerji, tako zasebni kot javni, torej raziskovalne institucije, visokošolski zavodi in tisto, kar je mogoče najpomembneje iz vidika inovacij, tudi pač gospodarstvo. Na podlagi tega procesa so bili, kot rečeno, že ustanovljeni tako imenovani SRIP-i, ki mislim, da v bistvu so tvorba, ki manifestira ta proces, ki smo ga v Sloveniji, za katerim smo sledili v Sloveniji. Hkrati pa mislim, da je to, da SRIP-i tudi v nadaljnjem obdobju ostajajo odprti za nova sodelovanja, omogoča tudi tistim, ki do zdaj še niso bili vključeni v ta proces, da se ta proces vključijo sedaj ali nekoč v prihodnosti. Tako da osnovno vodilo je pač odprtost procesa, vedno pa seveda se najdejo institucije, ki pri tem pač niso ali ne želijo sodelovati. Prenova strategije pametne specializacije se sicer vodi na podoben način kot sam sprejem leta 2014. Edina ključna in pomembna razlika je to, da smo tokrat, oziroma da je SVRK tokrat namesto standardnega procesa podjetniškega odkrivanja se odločil bolj za usklajevanje na tako imenovani bilateralni ravni, torej za usklajevanje z posameznimi SRIP-i, ki pa kot rečeno so že sami po sebi sestavljeni iz akterjev strani javnih raziskovalnih organizacij, visokošolskih zavodov in pa seveda malih in srednjih podjetij in seveda industrije. Torej, proces je na nek način voden drugače, temelji pa na procesu podjetniškega odkrivanja in torej v bistvu nadgrajuje ta osnovni proces. Absolutno, delavnica, ki jo je organizirala Fakulteta za upravo Univerze v Ljubljani v okviru projekta A-Ring, je bila, se mi zdi, zelo zanimiva. Prvič tudi zaradi tega, ker je v bistvu akterje, ki sodelujejo v omenjenih postopkih, po dolgem času se mi zdi spet privabila v skupen prostor. Imeli smo to izjemno priložnost, da smo takrat lahko se tudi srečali v fizični obliki, tako da si želim, da bodo razmere dovoljevale, da bi tudi v prihodnje bilo čim več takih dogodkov. Ne glede na to, ali gre za krajše ali pa daljše poglobljene dogodke, mislim, da je v bistvu srečevanje vseh akterjev, ki so vključene v te procese na redni ravni, izjemno pomembno za razvoj in slovenske znanosti in področja inovacij.